Kaj je osnovni namen energetske pisarne? Osnovni namen energetske pisarne je seznaniti ljudi in občane, ki potrebujejo nasvet ob graditvi, se pravi o učinkoviti rabi energije in o obnovljivih energijih energije. Pa je zanimanje kamniških občanov veliko? Moram reči, da je dokaj veliko, je pa tudi sezonsko, ne, v poletnem času nekaj manjše, se pravi, povečano je pa v pomladnem, pa tudi v jesenskem času. Pa imate na splošno občutek, da smo v Kamniku ekološko osveščeni glede uporabe energije? Ja, moram reči, da če dalje več se o tem razpravlja in govori, je pa tudi Kamniška občina, bom rekel, ena redkih v Sloveniji, ki tudi subvencionira določene ukrepe z tega področja, tako da moram reči, da je ena boljših v Sloveniji, kot se tega tiče.